Pevec Vili Resnik in dežurni za humor Kraševec Žan Papič, ki boste povedali, ali vse to, kar Boštjan Pertinač prepeva, res tudi drži. Iz Sežane v Ljubljano prišli Kraševci Ilja, Mojca, Tim in Max, pa moja malenkost Boštjan Pertinač, da vam zagovorimo eno po domače, eno, ko opisuje vse kraške dobrote, od terana pa do jote. Zjutro nrbel mi paša kafe, v kafetjeri kubuh zapave, še dobro, da šparle nabira se že, kufr dalja sam z jajcem v odsfresane. Da pa dan nrbel mi paša pani, on ni te pravi, umire svin, za smortadelu pa unu taljansku, lahko pa turi salamo furlansko. Burja poče se, sonce zvrdi in se na laman tanku mi načne fali, lahko med kompanijo, na krasi res fejst, ljudje živijo, dajo betolog, dajo kantinu, sej res ni važno, sem dmamo se fino. Ma zvečer narbel mi pa še kvartin. E, mi lahko rekel, da brez težko zaspim, po televiziji sem slišal, teran je hrvaški. Ne. Ma kaj bilo daš? Ne. Ma ne sveli mi pamet, teran je sam kraški. Med burja poče se, slunce zbari in se naljam na tanku mi noč ne vali. Lahko bejem, povem sem tu, da če duše žene doma, maček duše ne zna, jaz sem skrasa doma. Pršut, mortadela, skratka, same dobrote, brez kave oziroma kafeta tudi ne gre. Pa je res tako, sprašujemo Kraševca, Žana Papiča, ki je